Spoštovane gospe, dragi gospodje, lepo pozdravljeni. Danes je naša gostja Nuška Drašček-Rojko. Marsikdo jo pozna, marsikdo se je spomni od takrat, ko je pravzaprav pela še v zborih. Začela je sicer v nekem zboru prej, ampak jaz se jo spomnim iz Perpetuum Jazzile. Takrat sem prvič videla, da je bila solistka in bila mi je zelo všeč. No, potem sem nekako izgubila stik z njenim petjem, kajti pop glasba me ne zanima, ampak nekako je spet prišla na moj oder, na oder klasične glasbe. Pozdravljeni, Nuška. Lep pozdrav. Poglejte, takole, glede na tole vašo pevsko kariero, glede na prelep glas, ki ga imate, kdaj ste začeli peti? Najbrž tik po rojstvu. Ja, oglasila sem se vsekakor, no, to skoraj ne gre dvomiti, ampak drugače pa res lahko rečem, da sem začela z zelo mladimi leti. Nekako vsi v družini znajo peti, prav posebej se je pa s tem, v smislu, da je pel v zborih, ukvarjal moj nono. Tako da je bil on v bistvu tisti, ki me je zelo kmalu začel učiti pesmic, pa tudi on je vedno mi prepeval, pa nasplošno bilo v naši družini se mi zdi vedno veliko peta, saj takšni so moji spomini in tako je v bistvu tudi še danes. Kadarkoli je kakšno večje družinsko slavje, nekako vedno pridemo do tega, da potem nekaj skupaj zapojemo. Tako da sem res že kar kmalu, ja, tudi že v vrtcu nastopala, pa tako, pa dosti hitro sem se vključevala v zbore, praktično celo osnovno šolo. In potem je šlo pač tako enostavno naprej. Vse skozi sem pela v zborih. Mislim, da je bilo vmes, mogoče v recimo 20-21 letih petja v zborih je bilo mogoče par mesecev, da nisem pela. Drugače sem bila pa vedno in moram reči, da je bila vsaj zame to res krasna izkušnja. Sem imela tudi srečo, smo imeli tudi super pedagoge. Zdaj recimo, ko se bolj aktivno ukvarjam z vokalno tehniko, vidim, da so nas prav vsi pač res lepo in prav učili. Tako da je bilo res lepo. No. Imela sem pa srečo, ker sem pela v dosti raznovrstnih zborih tudi. Recimo na eni strani APZ Tone Tomšič, pa Mešani pevski zbor Primož Trubar iz Loke, pa na drugi strani Perpetuum Jazzile, ki sta si pač, to so repertoarno dosti različne stvari, ampak vseeno zahtevajo od tebe kot od pevca, da prineseš nekaj svojega, ampak hkrati nekaj skupnega v to neko skupno ustvarjanje. In to je vsaj zame, oziroma po mojem mnenju, neprecenljiva izkušnja, da se ti navadiš na odru nekako sodelovati s tistim, ki stoji zraven tebe in da je tvoj cilj čim boljša skupna barva, čim boljši skupni produkt, ne toliko individualni, ker tudi, ko si solist v zboru, moraš še vseeno skrbeti za to, da se vse skupaj dobro sliši in da gledalci dobijo neko celostno sliko. Čisto drugače je potem sam stati na odru, brez nekega zaledja teh 40 plus ljudi, ki ti krijejo hrbet. Poglejte, po drugi strani pa ravno to, veliko hodim v opero in točno vem, kdaj mi je opera všeč. Takrat, kadar je pravzaprav vse enakovredno. Ne, da en pevec izstopa in povozi vse ostale. To so pravzaprav te predstave, ki puščajo dejansko vtis. In tudi tu bi rekla, da ta izkušnja pride zelo prav. Jaz mislim, da ja. Jaz sem prepričana, da sem od tega ogromno odnesla. Poleg seveda tega, da sem na ta način spoznala krasne prijatelje in da imam, hvala Bogu, še vedno prijateljske zvezi z večino od njih in da so bila to res krasna leta. To so pač, ne vem, znotraj takšne skupine, kjer poskušaš ustvariti nekaj več od seštevka individuumov, se vedno potem ustvarjajo res lepe stvari. No, to so res spomini, ki jih hraniš celo življenje. Drugačne vezi med ljudmi, verjetno. Ja. Pa ne nazadnje, tu gre tudi za umetnost in ko povezuje umetnost, so neki drugi interesi. Tu pravzaprav ni nekih interesov materialne, recimo materialne narave ali česa takega. Drugje, na neki drugi sferi si. In ko ti uspe res nekaj skupaj ustvariti nekaj več, je to res meni vsaj neverjetno. Glejte, rekli ste, da vas je nono pravzaprav nekako motiviral. Uporabili ste besedo nono. Odkot pa izhajate? Kolikor vem, ste Štajerka. Nono pa je izraz, ki prihaja iz Primorske. Ja, jaz sem en tak skupek, bom rekla. Nono in nonica sta sicer starša moje mamice, ki nista Primorca. Nimata nobenih, vsaj kakor jaz vem, primorskih korenin, ampak mislim, da sem se navadila ji vklicati nono in nonica, predvsem zato, ker mi je bilo lažje izgovoriti. Tako, drugače pa po očetovi strani sta bila sicer tudi oba potem Radečana, ampak oče, se pravi moj dedek po očetovi strani, je pa bil Primorc. Tako da imamo tudi v Kanalu ob Soči še kar eno tako lepo vejo družine in tudi kar nekaj Draščkov je še tam. Tako da imam primorske korenine, ampak jih nisem uporabljala za, bom rekla, pravi člen družinski. Malo pomešala, otroku primerno. Vse v družini stane.
Poglejte, po poklicu pa ste diplomirana politologinja. Kam pa pravzaprav to sodi? Je to neka druga Nuška ali je to ta ista Nuška, pa pač nek drugi aspekt te iste Nuške? Kam bi pravzaprav to politologinjo umestili? To je še vedno ista Nuška, to je tista Nuška, ki je zelo rada hodila v šolo, ki se je rada učila stvari in ki je šla v šoli tudi vedno dobro in za katero je bila logična izbira po osnovni šoli gimnazija in potem logična izbira nekako politologija oziroma mednarodni odnosi, ker me je zanimala diplomacija. Nekako sem imela željo biti, sem si predstavljala pač, da bi bila neka kulturni ataše ali pa nekaj podobnega, da bi pač lahko, ne vem, zastopala svojo državo, ampak je potem enostavno pač ta drugi pol, v bistvu petje, glasba, umetnost, ki me je vse skozi spremljala, je enostavno prevladala oziroma sem ugotovila, da je to dejansko tista stvar, ki me najbolj osrečuje. Tako da bi se težko znašla oziroma bi si težko želela biti v kakšni drugi službi, ker je to res, bi sprejela tudi kaj drugega, če ne bi šlo drugače, pa če bi morala ali pa karkoli, v kakšnih res, mislim, tudi kaj je kriza, ker so takšni čudni časi, pač človek uprime za vsako delo, ne? Seveda. Ampak ne bi pa najbolj prav dolgo zdržala, ker je edina stvar, ki me res toliko razveseljuje, je petje. Ampak 4 leta pa ste vendarle bili v neki taki službi. To postrojena pa sem, da tisto, kar si zadam, pa nekaj pa ne morem speljati. Ja, imela sem krasno službo. Bila sem sekretarka na Zvezi kulturnih društev Ljubljana, ki je bila glih en tak pravi miks vsega, kar me je takrat v bistvu zadevalo. Skratka, lahko sem uporabila, bom rekla, neke organizacijske veščine, ki jih imam. Sem jih navsezadnje tudi pilila kot predsednica APZ Tone Tomšič 2 leti. In hkrati pač neke te komunikacijske veščine, ki jih tudi nenazadnje tudi na FDV-ju pridobiš, pa ki so mi seveda tudi prirojene, no sej, to je jasno. In pa hkrati vse to prestaviti na področje kulture. Tako da je bilo res super. Imela sem opravka z amaterskimi kulturnimi društvi, amaterskimi v smislu, da pač njihovi člani niso plačani za svoje delo, ne. In je bilo prav krasno. To so res pač ljudje, ki res radi in s srcem počnejo to, kar počnejo. In sem jim pač pomagala pri razpisih in jih opozarjala na kakšne stvari, pa organizirali smo prireditve, pa srečanja, pa tako naprej. Tako da je bilo res krasno, ampak mi z urnikom nekako ni zneslo. In tudi, če sem čisto iskrena, sem ugotovila, da zelo težko sem vsak dan ob isti uri na isti lokaciji, če ne gre za petje. Zelo težko mi je bilo vsak dan, pa sem imela res, poudarjam, krasno službo, super kolektiv, čudovito, res ne bi si mogla boljše službe želeti v bistvu, ne? Ampak nisem mogla. Jaz zjutraj sem tako težko šla od doma, da sem prav videla, da me to res, da me obremenjuje. Da me dejansko obremenjuje, ker sem čutila, kot da bi me nekdo držal za uzde nazaj, da ne morem pač delati, kar si res želim. Ko sem pa recimo ob isti uri mogla vsak dan zjutraj vstajati, da sem šla potem na solopevsko uro, ni bilo pa nobenega problema. Ja, dejansko, ne? Pa kljub temu bili ste v kulturi na nek način, ne? Ja, se pravim. In vendarle, ja. Ni šlo, nisem narejena za tak tip urnika, po mojem. Kdo ste? Nuška Drašček Rojko. Še 2 priimka imate, tu lahko marsikaj izvlečeva ven. Je bilo zabavno, ja. Ko sem se poročila, sem rekla, da bom ohranila pač umetniško ime, Drašček, da bi pa pač si nekako želela pisati kot mož. In potem sem se upisala na Akademijo za glasbo in tam seveda se moraš upisati kot Rojko, ker to je fizična oseba, ne? In so se potem pojavili zapleti v smislu, da pač seveda, če so kakšni akademski projekti, sem seveda Rojko, ker študentka je Rojko. In je na koncu tako izpadlo, kot da bi bila 2 človeka, ne? Tako da se zdaj nekako formaliziram v Drašček Rojko, no. Kdo sem? Mislim, da v prvi vrsti nekdo, ki ima zelo rad življenje, ki ima to srečo, da se ukvarja s stvarjo, ki ga absolutno osrečuje. Dost vztrajna, bom rekla, ampak spet na vseh stvarih. Zelo, zelo gurmansko naravnan človek v vseh smislih. Zelo rada uživam. Uživanje. Ja, zelo rada uživam, pa naj bo to takle košček čokolade ali pa dober koncert. Tako da res gurman na vseh, bom rekla, življenjskih področjih. Kaj pa aplavz? Ja, aplavz je tudi manj, ja. To tudi spada v gurmanske užitke. No, se zato. Ker se ti uspe s publiko povezati na ta način, da res pride do te iskrene čestitke
To je nekaj krasnega. Ker veš, da imaš publiko ti tukaj in da imajo oni tebe na istem mestu. Ne? To je zelo pomembno, meni. In to se dejansko ne dogaja na vsaki predstavi. To so res tiste predstave, pri katerih potem odnese in publika in verjetno tudi vi, umetniki ali pevci ali igralci, kdorkoli pa že je na odru, da je to neko tisto posebno vzdušje, ko prihaja dejansko do nekega zlitja. To je težko opisati, to moraš biti zraven. Ali si ali pa nisi. Točno to. Zelo je, meni so najljubši tisti trenutki, ko res začutiš, da publika diha s tabo. In da niso prišli poslušati in gledati, kaj bo šlo narobe, ampak da so prišli z željo in v pričakovanju nečesa novega, nečesa drugačnega ali pa nečesa lepega. To je tisto, kar je meni, in to res začutiš. To mogoče se publiki ne zdi tako, ampak dejansko, ko stopiš na oder, začutiš energijo v dvorani. In veš, kje približen si ti in kje je publika in tako. In je dober občutek, če ti uspe nekako tako premamiti vate v tvojo vlogo, v to, kar moraš dati. To ne pomeni samo na opernem odru, na vseh odrih. Če ti uspe jim odpreti tisto, kar imaš ti znotri, potem mislim, da uspeh ne more izostati. Poglejte, malo imam občutek, da se je to dogajalo na predstavi Orfej. V Ljubljani, to je bilo, mislim, da letos pomladi enkrat, to je bil ta nastop Akademije. No, vsezadnje rekla bi, da je škoda, da je ljubljanska opera tako zelo majhna, da sprejme tako zelo malo ljudi, kajti potem stvari uhajajo. Preprosto, ali ne prideš do kart pravočasno, ali kakorkoli. Zato je recimo mariborska opera bistveno boljša, ker ima toliko več sedežev, toliko več možnosti. No, saj bova v mariborski operi še kasneje, ampak tale Orfej me zanima. Poglejte, bila sem na tisti predstavi in moram reči, da sem bila navdušena nad celotno predstavo. Vse ste delali študentje, vse je pravzaprav bilo narejeno od nekih ljudi, ki niso profesionalci, vsaj ne še. In vendar stvari so izpadle zelo profesionalne. Ne bi mogla, recimo pa sem marsikaj že bila marsikaj videla, marsikatero res odlično predstavo, tudi po svetu. Pa pravzaprav ne bi mogla primerjati in reči, tale pa ni bila profesionalno. To se pravi, bila je profesionalno narejena, po drugi strani pa ne vem, ali je bil tak žar v vas vseh, ampak to je bila ena tistih čarobnih predstav. Krasno. In še to bom rekla. Meni ste bili vi najbolj všeč. Zdaj pa, lahko vzamete kot kompliment, kot resnico ali karkoli, ampak resnično, glejte, vaš glas se me je zelo dotaknil. Takrat sem vas tudi prvič slišala, recimo bi rekla na tem opernem odru. Nekako človek sem pa tja, kaj izve, prebereš, mimo grede, aha, zdaj pa Nuška ni več v Perpetuum Jazzile, zdaj poje samostojno, pa potem je bila ena slikca nekoč nekje objavljena, pa tako naprej. To se pravi, vendarle, za dobrim konjem se kadi, no? Če lahko tako rečem. Ampak tu je pa pravzaprav neka druga Nuška prišla do izraza. Kaj dejansko je bilo na tej predstavi? Govoriva osebno ali pa o skupni predstavi, da ste vi lahko iz sebe dali tisto, kar ste dali? Zdaj, jaz sem tako rekla, najprej moram poudariti, da je šlo za projekt 3 akademij. To je bila tako imenovana triada. In smo imeli res, vsaj zame je bila to res neverjetna izkušnja, ker smo imeli priložnost delati s profesionalnim režiserjem, tako da smo vsi zelo profesionalno pristopili k projektu, ne samo zaradi njega, ampak zaradi celotne organizacije, ker smo si res želeli narediti nekaj dobrega. In je bilo, jaz sem se res ogromno naučila. Šlo je za neko zvrst, ki je do takrat še nisem toliko delala. In gospod Mihajlović, profesor Mihajlović je res strokovnjak na tem področju, tako da nam je lahko zelo lepo in dobro vokalno povedal, kaj se nekako pričakuje. Vse skozi se nam je v bistvu zelo dobro razlagalo, kaj bi ta predstava naj bila. Oziroma, kakšna je ta zgodba. Zelo smo vedeli, kakšne so čustvena stanja likov, zakaj so takšne in tako naprej. In recimo Messaggera, to, kar sem jaz pela, je ena prvih v bistvu dramskih vlog. In je tudi celotna predstava tako narejena, da dejansko tudi, ko pridem jaz na oder, to je zelo močen trenutek. Tudi mogoče tudi v celotnem spektru predstave je narejeno tako, da te preseneti, kaj pa je zdaj to nekaj novega. Jaz v bistvu v vso to rajanje, v veselje ob poroki, v veselje ob ljubezni, ob proslavljanju teh lepih čustev, prinesem tragično novico. In se že zaradi tega človeka tako zelo dotakne, ker je nekaj novega, nek preobrat. Je pa res, da se mogoče ne bi zgodil tak preobrat, če ne bi igralci in pevci prej svojega dela dobro opravili. Ker je bilo res rajanje na odru in potem kar naenkrat
šok. Ne? Tako da meni je bilo res, res krasno, tako da sem zelo vesela, da imamo tudi še ponovitve, zdaj v aprilu v ljubljanski operi. Tako da in res si predstava zasluži, se mi zdi toliko zasluži si pozornost. Ja, ker je res krasno narejena. Ne? In tudi režiser Detlef Sölter je res si vzel čas za nas, za študente, ki z odrsko igro pač nimamo še toliko izkušenj. In je res znal vsakmo povedati, kaj želi od njega, kako bi to dosegel, kaj ne išče znotraj sebe, tako da jaz sem res kar srkala vse te informacije, tako da je bila res neprecenljiva izkušnja. Poglejte, kaj pa zabavna glasba? Peti zabavno glasbo, to je vendar nekaj popolnoma drugega. Eno je zborovsko petje, potem je pa recimo peti zabavno glasbo, že tu je velika razlika. Je in ni. Je in ni. Jaz sem tak glasbeni eklektik. Jaz sem rada zelo različne žanre, zelo različne zvrsti, tudi zelo različne skladbe. Pač, če mi je nekaj všeč, če mi je nekaj iskreno mi je všeč. Tako da jaz ne čutim toliko zelo velike razlike. Mogoče je pač v smislu interpretacije, pa v nekem tehničnem smislu seveda so razlike. Rekla bi tudi v nastavku glasu, ne? Ja, absolutno. Se pravi, je razlika, ampak v podajanju, v iskrenosti tega, kar počneš, je pa ni. Ampak vendar, ali lahko človek tako izrazi sebe recimo v 3 minutah, ali pa recimo na eni taki malo daljši predstavi? Lahko. Je pa seveda najtežje je peti eno skladbo. To je najtežje. Tudi če je samo ena arija, je to še vedno težje kot pa 2, 3 ali pa predstava. Zaradi tega, ker moraš v tistih minutah pokazati vse, kar se znotraj tebe dogaja. Tako da se da, recimo z eno poletno nočjo se lahko marsikaj izrazi. Igramo, ne? No, ampak recimo, kako ste pa zajadrali na operne odre? Ponavadi pevci zabavne glasbe ne zajadrajo na operne odre, oziroma ja, tudi Kiri Tekanova je pela recimo na začetku zabavno glasbo, pa morda bi se še kdo našel. Ampak v obratni smeri pa pravzaprav ne slišimo kaj dosti. Tudi. Samo tebe kakšnih jazz projektov pa tako recimo, ne? Ampak recimo, kaj je dejansko vas prineslo, da je nastopila ta zelo drastična sprememba? Jaz mogoče nisem občutila toliko zelo drastično, ker sem se s tem nekaj časa ukvarjala, preden je dejansko zadeva dozorela toliko, da grem lahko na kakšen oder. Ste doma peli arije v kopalnici pod tušem? Nikoli, ker mi je bila opera zelo tuja. Ne v smislu, da mi ne bi bila všeč, ampak zdelo se mi je tako, da glas, zdelo se mi je vedno vse nekako popačeno. Je pa res, da mogoče nisem imela sreče, da bi kdaj slišala res koga dobrega. Spomnim se na izkušnje iz srednje šole, smo šli poslušati eno predstavo, mislim, da prav v Maribor, bila je Carmen. Meni je bila sicer glasba zelo všeč, sem bila pa absolutno razočarana nad glavno junakinjo, tako da sem takrat vmes prav profesorci glasbe rekla, da pač bi želela iti ven, če smem, ker mi je tole popolnoma žaljivo za moj posluh in ušesa. Tako da sem pač mogoče imela malo nesreče in me to enostavno ni pač interesiralo. Se mi je zdel preveč tuj svet zame. Potem sem pa nekako, ko sem pač pela, nekako prišla, bom rekla, do tehnične blokade ali pa recimo temu, da sem začutila, da se mi glas ne razvija naprej. Da čutim neke rezerve, ampak nisem znala priti do njih, nisem vedela, kako bi izboljšala se tehnično in tako naprej. In potem sem pač začela se zanimati za vokalno tehniko. Tako da sem potem šla na audicijo in jo tudi opravila pri profesorju Matjažu Robausu. In od takrat nekako delava skupaj, to je od mojega 23. leta. In potem sem se 2009, ko on začel dejansko tudi učiti na akademiji, še tja upisala. Čeprav sem si takrat, ko sem diplomirala na FDV-ju, sem si rekla, da ne grem nikoli več v šolske klopi, ampak sem spet tu. Tako da zdaj nam rekla nič. Zarečen kruh, ne? Taka konkretna porcija. Tako, na ta način v bistvu. Potem so pa, ko smo začeli in zdaj imate občutek, da opera vam daje te možnosti, da izrazite sebe glasovno, da izrazite sebe osebnostno? Absolutno. Radi igrate? Ja. Vam pa še pravzaprav se preleviti tam v nek lik in... Ja, mi je zelo všeč, ker zahteva od tebe še nekaj več, zahteva, da raziskuješ znotraj sebe, zahteva, da opazuješ določene reakcije ljudi in to mi je zelo všeč. Me osvobaja. No, zanimivo, ne? Marsikdo bi rekel, me pravzaprav nekam priklepa, vas pa dejansko osvobaja. Jaz se počutim krasno. Kaj pa recimo petje opere, operno petje? Je to dejansko tako zelo različno, predvsem verjetno, kar se tiče jakosti, potem recimo teh koloratur? Kam bi sebe pravzaprav dali? Ste mezzosopranistka, to vemo. Ampak
Sicer je še kakšna ožja klasifikacija? Zaenkrat lahko govorimo o liričnem mezzosopranu. Morda se bo še zadeva poglabljala, spreminjala, razvijala, ampak liričen je čist lepa oznaka. To so vse te lepe arije in operne vloge in tako. No, saj za mezzosopran je pravzaprav veliko možnosti, veliko lepega. Veliko. Ja. Tudi odvisno je, ali si bolj visok ali bolj nizek in tako da kakšne, bom rekla, konkretnejše kolorature v smislu pepelke ali pa kaj podobnega, tega se še moram lotiti, to je spet en poseben način učenja. Tako da to morda že letos s profesorjem malo poskusva, če bo to sploh šlo, ker ni nujno, da gre. Ja. Tu gre pa verjetno čisto za v bistvu lego glasilk in fiziološke možnosti. Mislim, da ja. Pa tudi zato, koliko si sposoben glas v bistvu zožati, zaradi tega, da ga lažje obračaš. Mi je pa to operno petje in tako pač čist popolnoma fascinantno iz stališča spoznavanja samega sebe in spoznavanja svojega glasu in svojih zmožnosti. To je res ena krasna izkušnja. In mi tudi recimo ta vokalna tehnika mi potem bistveno olajša prepevanje, ne vem, gospla ali pa šansona, ker to so še vedno stvari, ki me veselijo in se jih bom še vedno lotevala, ker me to izpolnjuje kot človeka. Ker imam rada te različne žanre, to me vedno zelo zanimalo. V bistvu vedno izziv, vedno nov izziv. Kaj narediš iz sebe? Ja. Ampak poglejte, zanimivo je bilo, omenili ste Carmen, ušli ven, ampak zdaj ste jo peli v Mariboru, ne sicer Carmen, prosim, bodimo pošteni, ampak vendarle, kar dobra vloga je to bila, ki ste jo imeli, recimo, hvaležna, pa za začetnico, lahko rečeva, je bila to prva resna vloga, poleg Orfeja? Tako. In je bilo res super, jaz sem še takrat delati pač audicijo, nekako se predstaviti umetniškemu vodji Benjaminu Pionierju. In jaz sem vedela, da delajo Carmen, ampak to je bilo, se pravi, lansko leto decembra sem se šla jaz predstaviti. Sem vedela, da delajo Carmen, ampak ne bom mislila, da zdaj mi ne bo rekel to en mesec pred premiero, ne. Ampak je dejansko prišel klic potem praktično takoj naslednji dan, če bi želela delati, absolutno ne. Seveda. Tako da sem se potem res tega lotila, ker z glavo naprej pa gremo. In je bilo super. Doma ste, torej živeli ste v Radečah, tudi to ste že omenili in seveda, kaj bi lahko rekli pravzaprav o svoji tej družini? Malo ste omenili, da so pravzaprav vsi peli, ampak še kaj drugega. Mislim, jaz imam zdaj bom rekla, imam spomine, jaz se še vedno vračam tja in zelo rada. Vsi so še živi, ne? Ja, seveda, tako da se imamo res, je krasno. Imela sem v bistvu zelo, bom rekla, brezskrbno otroštvo v smislu neke svobode, ki jo zdaj mogoče, ker sva z možem pač v Ljubljani, ki jo svojemu sinu ne morem toliko dati, ker ga ne morem tako brezskrbno spustiti ven, kot so lahko moje mene. Prvič je cesta, veliko več stvari se dogaja, ogromno avtomobilov in tako naprej. Recimo, mi smo imeli tam od travnikov do gozdov, do vsega in to je bilo res brezskrbno postavljanje šotorov in bunkerjev in igranje indijancev in kavbojcev in policajev in česa še vsega, pa nogometa pa tako naprej. Tako da je bilo drugače, tudi sej je popolnoma normalno, da so tudi časi so drugačni, bistveno hitreje živimo, bistveno manj se ljudje sprašujemo, koliko smo pod stresom in tako naprej. Tako da si zelo želim, da bi nama uspel čim prej si zgraditi hišico tako, kot si jo želiva in da bi lahko res tudi jaz, da bi Luka tudi to začutil. Meni je to res ogromno pomenilo in ogromno dal. Tako da sem imela, pač moj cilj je bil vedno, ko sem prišla iz šole, čim prej vse narediti, da sem pol fraj. To je bilo to, da sem potem lahko celo popoldne prosta. Tako sta tudi moja dva vedno imela. Najprej šola, potem je pa vse ostalo in tega sem se striktno držala. Tako da sem potem res vedno sprot delala, recimo tudi še v srednji šoli. Sem jaz, pa so se mi vsi smejali, ampak pač jaz sem že na železniški postaji, ki sem čakala na vlak, delala nalogo. Pa na vlaku tudi, recimo, da je ostalo čim več časa. Ja, lejo, kaj dela sam. Jaz sem bila pol ob 4 popoldne že prosta, oni pa ne. So pa šele začeli. No, tako že nekako malo vidimo, kako bo z Lukom. Luka je star 2 leti in pol. Tako je. Verjetno mamina sreča. Ja, družinska sreča, ker je kar tak dobrovoljček, pa tako se lušno smeje, ne vem, tak, ker sreča mu zasije z obraza, tako res je tak navihanček, zelo tudi trmast, zelo. In to čist priznam, da ima pomen. Jaz sem bila baje popolnoma enaka, ko sem bila mala. Z leti pol malo
se človek ublaži. Ja, pa tudi vidiš, kaj funkcionira, pa kaj ne. Ampak tako, je kar nekaj mene v njemu, seveda, ne? Kako pa drugače. Pa je tudi on, namreč tudi vaš mož je pevec. Ne? Rekli ste mi pred oddajo, da sta se spoznala, v bistvu, da sta skupaj pela v zboru. Ja, skupaj sva pela v Perpetuum Jazzile. On je pel bas, jaz sem pela sopran in potem je enkrat pač iskrica preskočila. Jaz sem v bistvu, ne vem, koliko časa nazaj sem razmišljala o tem, kakšno srečo imam, ker mi ni bilo treba iti čez vse te, bom rekla, zmenkarije, pa postopno spoznavanje. Kar res lahko utruja. Ampak dejansko mi smo bili, pač mi, da so se 4 leta poznala, preden smo prišli do tega, da bi bila skupaj. In res človeka vidiš v različnih situacijah in ogromno časa smo skupaj preživeli in sva v bistvu vse te, bom rekla, uvodne nerodnosti preskočila. Tako da sva lahko... To pa je verjetno res sreča, ne? Tako da se lahko odnos takoj začela. Luka tudi lepo poje? Luka je, ko je bil manjši, jaz moram tudi povedati, da sem zelo dolgo pela, jaz sem praktično še v 9. mesecu pela, tudi nastopala še in tako. Ko je bil manjši, je zelo rad in brez težav hodil z mano tudi na moje ure solopetja. Potem pa, ko je malo bolj se začel zavedati, bo je pa to postalo odveč, oziroma mislim, da mu je predvsem prenaglas. Tako da zdaj in tudi nekako, kar je najbolj zanimiv, ne vidi rad, da pojem. Zanimivo. Ja, jaz mislim, da to mogoče malo ljubosumen, ne? Ja. Da ste zaradi petja z doma, zaradi petja niste z njim, verjetno mu rečete, mami mora nekam, ne, recimo igrati in peti in tako naprej. Ja, verjetno. Tako da zdaj recimo tudi, če začnem kaj prepevati, pride kar do mene in ne pet, mamica, ne pet. Tako včasih lahko kaj še zdrži nekaj časa, drugače pa... Zanimivo. No, ampak seveda ravno pri učenju, pri vadbi petja gre tudi za jakost. Pravzaprav, poglejte, nekaj sem opazila, imate močan glas. Mislim, da je to v operi izjemno pomembno. Ne zato, da se človek dere, ampak kadar pa moraš, da imaš, ne, da je ta kapaciteta. Se pa da to, mislim, tehnično mora biti, če so zadeve prav postavljene, potem to pride tudi samo od sebe. Ker sicer si tudi poškoduješ, ne, ja, seveda. Glas mora tudi dozoreti. Povejte mi vaših 5 dobrih lastnosti. Pozitivizem. Jaz vedno se trudim v vsaki situaciji najti nekaj dobrega. Ne obupam hitro, se mi tudi zgodijo seveda slabi dnevi, daleč od tega, da bi bilo vedno popolno, ampak se mi zdi, da se znam zelo hitro pobrati iz tega, ker se mi zdi škoda zapravljati energijo na neke slabe misli, pa na nekaj, kako se smelim sama sebi, to se mi ne da, v teh občutkih se mi ne da ustrajati. Rekla bi tudi optimizem, ki je blizu pozitivizmu, ni pa isti. Vedno upam na najboljše, vedno si želim najti najbolj pozitiven izhod iz situacije. Trma in vztrajnost, ne za vse stvari, to priznam, jaz po naravi sem bolj na lenuhasti strani življenja, s tem, da imam to srečo, da zame linija najmanjšega odpora pomeni to, da imam vse narejeno. Ne? V tem je razlika, ni, ne da se mi, ampak bom zdaj naredila, da sem bolj prosta. In jaz se vedno trudim maksimizirati ta kos življenja, to mi je najpomembnejše, da imam res ta prosti čas, pa magari sam zato, da ga zabijem na kavču. Pisal, ne, ta občutek svobode. To, da bolj res imam vse narejeno in zdaj sem mirna. To je tako, kot se veste, kadar stanovanje pospraviš po dolgem času, ko se ti zdi, da si prvo kot prvo na 10 kilogramov lažji in drugo kot drugo, da ni stvari, ki se zdaj ne bi mogel lotiti. Želja po učenju, spet ne vseh stvari. Vidim, da recimo daleč najbolj me vleče pri petju. Zato sem toliko vesela, da imam tak poklic, ker vem, da ne bom nikdar prišla do konca. In da mi bo vedno nekaj novega in vedno bo nekaj izmuzljivega, kar bom mogla loviti in vedno iskati. Pa mladostnost. Se mi zdi, da imam še vedno ogromno otroka v sebi. In to mi je zelo všeč. Ne samo pri meni, tudi pri drugih ljudeh. Imam rada to igrivost, imam rada te igrice in iskrice v očeh, to se mi zdi zelo pomembno. In vidim, da se recimo lahko včasih kakšni stvari nasmejim z enako iskrenostjo kot moj Luka. In tega sem zelo vesela, to sem spoznala še, ker sem njega dobila, v bistvu sem videla, da mi je v bistvu uspel ohraniti neko to navdušenje nad življenjem, ki ga imam, ki ga dejansko imam. Kaj pa recimo vaša izkušnja, zaradi katere ste ali postali bolj modri, ali pa vam je življenje obrnila v drugo smer? To bi zdaj
težko bi rekla, da je bila kakšna izkušnja prav posebej, da bi mi tako zelo zadeve obrnila, ker nekako to je vedno debata, do katere pridem, kadar me sprašujejo ljudje o novoletnih resolucijah. Nikdar si jih ne postavljam. Imam vedno nekako sprotne cilje, ki jih pa ne zastavljam za vsako ceno. Torej, vidim cilj, kamor si želim priti, vidim tudi relativno dobro že pot. Če pa ne bo šlo, bodi si ali po tej poti, ali pa bodi si do tega cilja, me pa tudi ne bo toliko zlostira vrgli. Ker vedno se da malo modificirati, ali en ali drug spekter tega. Tako, tudi cilj. Ja, Prestaviš, ne? Ker se mi enostavno zdi, da si ne želim ustvarjati te frustracije življenjske, da to mi pa zdaj ni uspelo. Se mi zdi bistveno boljš, da znaš se pač prilagoditi situaciji. In rečeš, ok, ne gre čez ta vrata, grem pa čez ona, ki so zraven, nekje bom že uspela narediti še eno deviacijo do tega, kjer si želim. Ne? Tako da se mi pa zdi, da mogoče seveda v različnih življenjskih obdobjih in tako, ampak daleč najbolj te oblikujejo kakšna ljubezenska razočaranja ali pa sreče. To se mi zdi, da so vseeno neke take izkušnje, iz katerih se lahko ogromno naučiš tudi o sebi. Recimo, kakšna prijateljstva, ki se potem razdrejo na lepši ali pa manj lepši način, recimo. Ena taka izkušnja je bila vsekakor, prehod iz osnovne v srednjo šolo, kjer se je ena cela skupina mojih prijateljic iz meni še danes neznanih razlogov v bistvu odločila, da jaz pa nisem več dovolj dobra za njihovo družbo. In je bilo kar naenkrat v bistvu popoln obrat, popoln hlad in neke te govorice in šušljanja za hrbtom in to je meni še danes tako odvratno, pa nečloveško, ker imam veliko raje direktno komunikacijo, pač, da mi povejo tole pa tole, pač bi mi bilo lažje. Ne maram pa teh nekih čudnih obratov. Tako da je bilo eno tako obdobje, kjer sem bila kakšna mogoče kakšen mesec, pa pol, pa 2 meseca res sama, lahko rečem na nek način izolirana, ampak sem iz tega dobila v bistvu 2 krasni prijateljici, s katerimi smo še danes v stiku in smo se poročile praktično na 3 mesece razlike, brez načrtovanja. Ampak, skratka, to je zopet tisto, kar sem rekla, da je vsaka stvar za nekaj dobra. Ne? Ampak to je bila recimo tudi ena taka čudna izkušnja zame, kad sem dost v bistvu se mogla poglobiti vase pa poskušati ugotoviti, a sem jaz kaj tazga naredila, ali je problem sam to, da pač me ni iti zapit vsak petek, ali pa da mogoče ni bil zame po ocenah, če gledamo, ni bil prehod iz osnovne v srednjo šolo noben padec, za njih je bil recimo, ali je bilo to, ali v bistvu mi še danes pa se tudi ne sekiram več. No, vse zadnje ni več pomembno, ne? Absolutno ne. Veste kaj, nekaj morava zagotovo izpostaviti, namreč Jolanto. Turneja po Evropi, Slovensko filharmonijo in predvsem opevano Ano Netrebko. Kako je to bilo recimo na turneji, če lahko kaj od tega poveste? Ne nazadnje, ali je ta senca Ane Netrebko res tako zelo velika, ali ste imeli kljub vsemu dovolj prostora, tudi za svoj prostor pod soncem? Ja, absolutno je bilo dovolj prostora, ker celotna ekipa je bila ekstremno profesionalna. Vsi so res pevci svetovnega kova. In je bila to, mislim, danes, ko govorim o tem, se mi zdi, kot da se mi je sanjalo. Pa to spet ni toliko dolg časa nazaj, ampak meni se zdi, kot da bi bilo to vsaj 2 leti že mimo, recimo, ker enostavno je toliko se enih drugih stvari že v mestu zgodil in življenje gre pač naprej, ampak cel tisti mesec je bil zame res sanjski. Kako ste pa prišli zraven? Naredila sem audicijo. Ampak zopet misleč v bistvu, da se grem predstaviti dirigentu. Je rekel moj profesor, pač, če bi šla, se ja, seveda z veseljem, zaradi tega, da se predstavim, ker zdaj je dejansko tako obdobje tudi pri meni, kar se tiče vokalne postavitve, in tako da se greš predstaviti ljudem, da te imajo potem v mislih za razne projekte in tako naprej. In jaz sem šla pač tja in se mi je zdelo, da sem dobro oddelala, tako res sem imela dober občutek, kaj veš, saj človek ve, kdaj je uredno. In sem res sem si mislila, to sem pa zelo zadovoljna s svojim delom, pač veliko bolj bi se grizla, če ne bi bilo v redu. Bi si rekla, pa če bi vsaj še tist malo drugače, ampak res si želiš pač seveda najboljš predstaviti in mislim, da je bilo tist res dober. In je potem tudi praktično, mislim, da naslednji dan je prišel potem mail dirigenta Emanuela Villoma, če bi v bistvu bi bila jaz za, da bi on mene predlagal za vlogo v Jolanti, pa za Ano Netrebko, pa mislim, da sem 5-krat prebrala mail,
ker če bi mi kdorkoli drug pisal, bi rekla, zdaj je to, ne. Ker prva reakcija moja je bila, ta se norca dela, ne, pa tako čekaj, dirigent Slovenske filharmonije, ti ne bi nekaj pisal, ne. Seveda. Tako da sem res kar nekajkrat prebrala in potem sem klicala mojega profesorja, ti kaj veš o tem, a se to res dela, ali kaj zdaj, ne vem, se za tipko, ali kaj, ne vem. Tako da sem bila kar šokirana. Nisem pričakovala, sem bila pa seveda ekstremno vesela, ne. Tako da je bilo pol res, tudi ko sem videla celotno ekipo, pa ko smo se dobili na vajah skupaj, ko je to začeli se skupaj postavljati, to je bilo, mislim, stati na odru s celotno, ne samo z njo tako ali tako, ampak s celotno to ekipo in ustvariti, tle so se tudi dogajali ti trenutki, ustvariti nekaj več od skupka individuumov. Je bilo dejansko, je glasba, to smo videli po odzivih publike, je glasba ljudi tako noter potegnala, da glasba je zelo, zelo lepa. Krasna. In res, mislim, sem pa imela vmes tudi trenutke, ker sem tako stala na odru, pa recimo jo gledam, da poje, pa še vedno ne dojemam, da sem tam, recimo, ne, to pač zame je bilo tako, to čist iskreno povem, da je bilo res... Na vse zadnje, ne, ob boku, če rečemo nekaj res dive, tretjega letnika akademije, ne. Je bilo res, je bil, mislim, nepozabna izkušnja. Celoten ta profesionalizem ekipe, kako cel ta ustroj teče. Ker kolikor sem potem brala v časopisih, ste bili tudi po Evropi zelo dobro sprijeti, povsod, ne? Povsod. Res krasno. In tudi za nas, recimo zame, tudi ta cela izkušnja, ne vem, mogoče se bo komu čudno zdelo, ampak recimo mi smo prišli z letala, tam so že čakali šoferji, ne vem, odpiranje vrat in tako naprej. Mislim, res krasno. Svet glamurja na nek način, ne, se vam je odprl. Res smo se počutili kot nekaj posebnega, no. In tudi cel ta, vse je bilo naravnano tako, da si res lahko dal maksimum od sebe na odru. Vedno vsak kakšen dan pauza vmes med koncerti. Vse je bilo zelo mirno, vsa ta atmosfera, nobene hektičnosti ni bilo. Jaz sem si res spočila, jaz sem prvi teden samo spala, se mi zdi, da sem res pridobila noter vse, kar sem zdajle, se veste, kako je z malim otrokom. Ja, seveda. Sem nekako se res spočila in se res imela priložnost posvetiti samo temu delu ustvarjanja. Tako da sem noro uživala. In potem seveda doživela popolni šok, ko sem prišla nazaj. Kaj pa načrti za bodočnost? Kaj vam stoji naprej? So vam že ciganke kaj povedale? Tega se pa nisem nikoli posluževala. Ampak ja, trenutno se dogovarjamo tudi v operi Senega balet za vlogo Olge v Evgeniju Oneginu. To bo že kar kmalu, če se ne motim. Ja, 24. maja je premiera, tako da imamo samo še te končne dogovore, ampak se že kar lotevam repertoarja. No. Tako da to je prva naslednja večja stvar, pa seveda ponovitve Orfeja. Tako da je kar pa koncerti z Letonjo. V bistvu imamo ogromno enih projektov, tudi na akademiji. Glede na to, kakšna je situacija, glede na to, v kaj so nas prisilili, bom rekla, se mi zdi, da Akademija za glasbo res dobro ustvarja in rine naprej. In mi je to zelo všeč. No, vse zadnje imamo kar nekaj dobrih pevcev Slovenci, ki so recimo ravno tudi ta gospa, ki je pela z vami, Monika Vogrinec, recimo na Dunaju, postaja prava zvezda v Dunajski operi. In je res dobra. Prav zanimivo. Glejte, še nekaj sem si tule zapisala, nagrade. Tudi nagrade imate. Prva nagrada, Mednarodni festival v Vitebsku. Tam je bil Šagal doma in rojen. To je bil Slovanski bazar, dvodnevno tekmovanje. Jaz sem šla tja na priporočilo ene v bistvu menedžerke iz Hrvaške. Tako da sem šla dol čist brez pričakovanj, sem rekla, pač grem probat, zakaj pa ne. In sem videla, da sem prišla res v en tak velik ustroj, tja so prišli vsi ostali pevci, kot je iz cele vzhodne, tudi zahodne Evrope, so prišli vsi z, ne vem, svojimi booki, pa menedžeri, pa vocal coachi, pa ne vem kaj, sem prišla pač sama, ne. In je bilo krasno, je bilo res dobro, zanimiva izkušnja. Ja, pa kar prva nagrada. Ja, tudi nisem pričakovala, tudi ker sem vedela, da nimam tega zaledja prepričevanj, ne. Noben ni bil tam moj agent, pa se pogovarjal s sodniki, pa bil parjazen, pa tako naprej. To se pravi, ta nagrada še vredna toliko več, ker je dejansko odraz vaše notranje ali pa zunanje kvalitete, kakorkoli obrneva. To je bilo res krasno, ja. Ja, potem nagrada v Šibeniku, nagrada v Avstriji, pa dve nagradi, dve zlati nagradi v Sloveniji. Mislim, da ste kar nekaj nabrali, da verjetno še marsikdo tako uživa v vašem petju, kot recimo jaz osebno. Hvala lepa, ja, upam. Je res tako včasih,
ker jaz vedno delam od projekta do projekta in pol časih človek že malo pozabi, kaj vse si delal pa tako in ravno pred nekaj dnevi sem šla brati svoj kurikulum, pa sem bila kar zadovoljna, moram priznati. Res se mi zdi, da sem uspela v bistvu nanizati nekaj res krasnih projektov, takih, bom rekla, sladkorčkov, tako na klasičnem kot na tem drugem zabavnem področju in sem res vesela. Res mi je všeč, da uspem delati v bistvu kvaliteto. Poglejte, še eno stvar bi izpostavila, namreč Mahlerja, Mahlerjeve pesmi Zemlje. Meni je Mahler izjemno všeč, je pa seveda težek. In njegove pesmi Zemlje so dejansko prekrasne. Moram reči, da sem jih slišala že tudi v 2 drugih interpretacijah. Ne more to človek potem primerjati zlasti za leta nazaj, ampak lahko govorim o tem, da imam vendarle občutek, da so to pesmi, kjer pa se da dati zelo veliko od sebe. Ja. Ali pa če ne daš, potem pravzaprav lahko zadeva zelo izvodeni. Je. Kako je peti Mahlerja? Ja, zahtevno. Je to recimo drugače kot morda, ne vem, če rečeva Bizeja in Carmen? Ja, absolutno. Mora biti drugače. Gre za, vsaj tako sem jaz to doživela, za zelo veliko izpovednost. Mahler je bil zame zelo zahteven. Tudi tako nekako iz stališča same interpretacije, ker to so notri v tekstu, so to takšne stvari, ki jih bom mogoče jaz veliko lažje in bom rekla bolj fizično dojemala čez nekaj več let izkušenj, življenjskih izkušenj. Ja. Ampak recimo besedilo je krasno. Besedilo je, mislim, ne vem, jesenske meglice, jaz si to kar slikam, jaz to vse vidim pred seboj, recimo zadnja, 6. je sploh taka, ne. Ker te kar moraš začutiš ta žarek sonca. To je meni tako fascinantno, ker kakšni skladatelji znajo res stvari tako napisati, da tudi če bi pel na la la la, bi dojel, kaj je hotel napisati. Tam začne, da gre sonce počasi čez za gore in da se približujejo sence večer, to je res zelo močno, no? Zelo močno. Kaj pa kakšen hobi? Imate kakšnega? Imate sploh čas za hobi? Ali je hobi petje in materinstvo? Jaz imam to kar vse skupaj nekako na ta način. Imam to srečo, da pač delam take stvari, ki so mi hkrati tudi hobi, v smislu tega, da za hobi počneš nekaj, kar te res veseli. Ampak drugače pa recimo, kaj bi rekla v prostem času, najljubši passe-temps préféré moj bi bilo branje. Knjige, najljubši del večera mi je bil, zdaj nimam več niti tega časa, niti energije, ker dejansko samo padem in zaspim, mi je bil ob lučki nočni brat. Zdaj je to tako, da recimo mož težje zaspi, če imam jaz luč prižgano, tako da mi je to zdaj pač malo skrajšano, pa tudi časa res nimam toliko, tako da včasih zdaj sem toliko jezna sama nase, ker kakšno knjigo dobesedno kar požrem. In kakšne strani, ker mi mene padajo, ker v vertikali berem. Prehitro branje, ne? Ker si toliko želim končati, ne? Ampak tako da se zelo veselim kakšnih dopustov, ker prijem do tega časa, da res ne znam opisati, ampak meni knjige dišijo, ne? Zato ne maram recimo elektronskih pa tega. Zanimivo, ne? Čutiti papir, jaz moram vohati te strani, jaz imam rada stare knjige. In to iz knjižnice, ne? Že prežvečene. Drugi bralki, ki jih čutim. Res je. To mi je tako, kot pač, ne vem, sveže zorana zemlja, ki bi kar ugriznil. Pa kuhanje, to tudi lahko meni. Ja, kuhate radi. No, kaj pa radi kuhate? Sladice, bom rekla, na prvem mestu. Tako, rada se lotevam različnih stvari. Zelo imam rada tako. Eksperimentirate? Tudi kakšno stvar ponovadi dodam recepte, najprej vidim, pa potem malo po svoje naredim, pa tako. Zelo me to sprošča. Tako da mi je super, recimo kruh praktično redno pečem. Tako da to je zelo lepo. Pa tudi z možem sva oba taka, ne vem, se mi zdi, da tudi za kakšna darila, pa tako mi da si kar kakšne večerje poklanjava, tako. Da narediva jedilnik, pa potem kaj narediva skupaj. Poglejte, jaz vedno rečem, če se v hiši peče kruh, da diši po domu. Ja. Ne, da diši po kruhu, ampak da diši po domu. Torej, pri vas diši po domu. Ja. Me veseli. Se trudno. Ampak, a veste, da je najin čas potekal? Že? Ja, že. Kdaj prej naslednjič? Ja, se bova zmenili, če boste dobro peli in veliko peli, pravzaprav ne bo zmanjkalo. Tako. Velja. Vi samo pojte, mi vas bomo hodili gledati.
poslušati. Moram reči, da naj vas pohvalim še. Ne samo, da dobro pojete. Mercedes ste tudi odigrali dobro. Hvala lepa. Prav simpatični ste bili na odru. No, ampak tudi cela postavitev te Karmen Mariborske je bila luškana, dinamična. Ja. Meni pa to zelo všeč. Ja, nič, kaj naj vam rečem, Nuška, veliko uspeha. Rada bi vas še slišala peti, torej vi pojte naprej in tako kot sem rekla, mi vas bomo pa hodili poslušati. Super. Uživajte življenje, pecite kruh in imejte radi svojega Luka in svojega moža. Tako. Mislim, da je zdaj pa dovolj dobrih želja. Ostalo si pa ustvarite sami. Bom. Najlepša hvala. Hvala tudi vam, nasvidenje. Nasvidenje.